Cenjene gledalke in gledalci, ljubitelji kasaštva, pred nami je druga točka sporeda. Pokrovitelj Klingrad d.o. Avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače za služkom od 1000 do 3000 evrov, dolžina proge 2100 metrov. Kako so konje razvrščeni po štartnih pozicijah, od znotraj na zem prva vrsta ena Rosso, dve Prenda, tri Landor, štiri Anubis, pet Fruit Time, šest Pinter in sedem Dreamcatcher. Iz druge vrste osmica Dante, 9 Gingersnap, 10 Rosabela in 11 Sami MS. Zaenkrat se kaže prva vrsta dobro poravnana, ostali se pridružujejo, še kakšnih 100 metrov do štarterja in takrat bo padla zastavica za drugo točko sporeda pod pokroviteljstvom Klingrad d.o.o. Pravkar je dan štart, pravkar je dan štart, kdo je tako dobro poštartal? Ja, Anubis, Anubis z Jožetom Sagajem na čelo, odlično tudi Pinter, štartne pozicije 6, tu je Dreamcatcher, štartna številka 7, to so tisti prvi trije v prvi vrsti, na notranji strani pa Anubis je povedal tole dirko z Jožetom Sagajem mlajšim, na pretednom dni v Ljubljani, silovit finiš in tretje mesto, ko Anubisa nikjer ni bilo, vodstvo pa prevzema Dreamcatcher, štartno številko 7. Številka 2, Prenda, diskvalifikacija. Številka 2, Prenda, diskvalifikacija. V vodstvo Dreamcatcher s Petrom Zadelom mlajšim, na drugi poziciji pa je že Sami MS z Mitjem Slavičem tam v boku, na notranje robo Anubis z Jožetom Sagajem mlajšim, potem pa Pinter z Jožetom Ostrcem tam na četrti poziciji, potem številka 2, ki so mi sporočili sodniki, diskvalifikacija, Prenda, številka 2, diskvalifikacija, torej Miroslav Antolič Moraš na konec kolone, v vodstvo še pa zmeraj Dreamcatcher s Petrom Zadelom mlajšim, vse je zgoščeno, vse je nabrano, v ozadju Anubis z Jožetom Sagajem mlajšim, v boku Sami MS z Mitjem Slavičem. Prvi kilometer, 1.19.8. 1.19.8. Potem peto pozicijo drži Landor s Tomažem Novakom. Šesto pozicijo ob boku pa Fruit Time z Jankom Sagajem. To je prva šesterica. To je prva šesterica. Ni sprememb s tem, da se tam Prenda sedaj pridružuje prvi trojici, oziroma Pinter z Jožetom Ostrcem in tvori ponovno na petem mestu sam Landor, na šesti poziciji Fruit Time, na sedmi poziciji pa Rosso in po zunanji strani prihaja Gingersnap z Markom Gorencem, ki sta napadla. Marko Gorenc je napadal z Gingersnapom po zunanji strani, kar nekaj tekmovalcev je prehitel in se prebil na peto pozicijo ob bok Pinterju in Anubisu, v vodstvo pa še zmeraj Peter Zadel mlajši z Dreamcatcherjem, ob boku Sami MS, tretjo vrščen iz letošnjega državnega prvenstva triletnikov v Ljubljani. Z Mitjem Slavičem, po zunanjem robu lahko sedaj lepo vidite, kako kasa Gingersnap, in galop. Anubis tam težave, mora na zunanji rob, še vedno pa vodstvo Dreamcatcher, Sami, Landor prihaja ob bok. Tu je tudi vse bližje Gingersnap. V ozadju Pinter, Rosso in takšen je vrstni red, kako je izgledalo na finišu.